Spoštovani in spoštovane, lahko začnemo. Hvala lepa za dovoljenje. Spoštovani evropski poslanec gospod Ivo Vajgl, v imenu prisotnih vas prisrčno pozdravljam. Redko se zgodi, da evropski poslanec zaide v naše prelepe prleške vinorodne kraje. Zato smo še posebno hvaležni in veseli, da se je to zgodilo danes tukaj v Cvetkovcih. Lepo pozdravljam tudi podžupana občine Ormož, gospoda Mirka Novaka. Občinsko svetnico, gospod Rajh Slavico. Povabili smo tudi župana občine Ormož, vem, da se je opravičil, in povabili smo tudi svetnike Marto Munda in Vladimirja Pajeka, ki jih na žalost ni. Vesel bi bil, da bi med nami pozdravili tudi predsednika pokrajinskega odbora Zveze društev upokojencev Slovenije Spodnje Podravje, gospoda Franca Hojnika, vendar je baje nekako zaseden in se bo pridružil k nam malo kasneje s kako polurno, enourno zamudo. Današnji dogodek je iniciral pokrajinski odbor Desusa Ptuj Ormož v sodelovanju z Zvezo društev upokojencev Slovenije Spodnje Podravje. Današnja okrogla miza bo imela naslov Vsak dan je življenje starejših v Sloveniji in Evropi s poudarkom na izzivih in dobrih praksah. Naj vam predstavim še sodelujoče na okrogli mizi. To je Oto Gerdina, mladi raziskovalec na Fakulteti za družbene vede in programski vodja Zavoda OPRO za aplikativne študije. Gospod Silvo Gorjup, vodja programa Starejši za starejše za Spodnje Podravje Zveze društev upokojencev Slovenije. Magister Žula Marjan, podpredsednik Skupščine Skupnosti socialnih zavodov Slovenije in direktor Doma starejših občanov Gornja Radgona. In moja malenkost, predsednik pokrajinskega odbora Desus Ptuj Ormož. Pogovor bo povezoval evropski poslanec gospod Ivo Vajgl. Gospod Ivo Vajgl, prosim lepo. Dobar dan. A to dela? A tako? Ne vem, zdi, da en dela, drugi pa ne. Ta je v televiziji. Ja, lepo je priti v te vaše kraje. Na nek način so to tudi moji kraji, ne. Moj oče je Ptujčan in tam je moj bratranec Emil. Hvala vam, da ste mi omogočili, da se midva vidiva, drugače se redko. Tako na poti sem, ne, sem gledal, kako ste spremenili to pokrajino, kako je lepa, ne. Jaz se spomnim nekoč, ko sem bil v Avstriji, ali pa če smo hodili iz Maribora ali iz Ljubljane v Avstrijo, smo tako z odprtimi usti gledali, kako so urejene vasi. Danes naše vasi ne zaostajajo za našimi sosedi, nasprotno, bolj originalne so, uspeli ste ohraniti tisto, kar je lepega iz tradicije in temu dodati tisto, kar je novega, modernega, prijetnega za oko in prijetnega za bivanje. Ko sem bil mlad, ko sem bil otrok, smo starši se peljali vedno iz Maribora z bicikli po tej cesti na Borl. Ne? Borl je bil tako ena standardna izletniška točka za nas in smo šli z pohanimi piščanci, pa vodo smo imeli sabo, ne.
In takrat smo si vzeli čas za to, da smo občudovali vasi. Ne? In vedno je bilo življenje v vaseh pravzaprav drugačno od življenja v mestu. Zgledalo je, kot da gre ljudem na, v vaseh boljše, ne? Ker so imeli tisto, kar so sami lahko pridelali. Mene veseli ta napredek neskončno. Drugače, jaz sem po izobrazbi agronom, nisem pa nikoli delal kot agronom. Ampak mi je blizu vse, kar je povezano z naravo, z okoljem. In v zadnjem času, ne, se kot evropski poslanec veliko ukvarjam z temami, ki, o katerih se bomo pogovarjali danes. Jaz sem zelo hvaležen za to, da je gospod Kumer organiziral to konferenco in jaz se vedno obetam od takšnega pogovora neko spodbudo in ideje za to, kar delam v Evropskem parlamentu. Odkar se je začel ta moj drugi mandat, ne, ampak tudi že prej, se mi je zdelo, da je potrebno o problemih starejših, o tem odnosu med generacijami, nasploh, pa specifično tudi o problemih recimo revščine starejših žensk, nasilja nad starejšimi ljudmi, profesionalne neizkoriščenosti znanja, ki ga starejši ljudje akumuliramo. Ne? Jaz sem verjetno med najstarejšimi tukaj danes. Ne? Pa se ne dam, ne? Tako kot se vi ne date, zaradi tega ste tukaj. Ne? Jaz se spomnim besed bivše predsednice ZDUS-a, Mateje Kožuh Novak, ne? Ki je rekla, ne se vlešt v postlo, ne? Dokler hodite okoli, dokler ste na nogah, dokler se lahko gibljate, delajte to. Ne? In mislim, da je to eno zelo pomembno sporočilo. Jaz ne bom zdaj govoril o tem, to vsi vemo in veste, včeraj sem se pogovarjal z eno upokojeno sodnico, ki je rekla, da ima poln kufer že tega govorenja o tem, da smo vedno starejši. Ne? To je dejstvo, ne? Ampak je nek stereotip, ki sam po sebi nič ne pomaga. Ne? Pomaga to, če obstajajo programi, ideje, kako obdržati ljudi v nekem stanju dostojnega življenja, aktivnega življenja in občutka koristnosti. Ne? Vi veste, da sem jaz dal pobudo, ki je obrodila en lep rezultat, da smo dodelili v Evropskem parlamentu ZDUS-u, Zvezi društev upokojencev, nagrado državljana Evrope. To je bilo jedno pomembno priznanje slovenski inicijativi za pomoč, pa tudi pomoč po pravilu pomagaj si sam in Bog ti bo pomagal. Ne? Filozofija, ki jo je razvil ZDUS, je impresionirala ljudi tako v Evropskem parlamentu in danes se govori o njej v evropskih razmerah kot neki izvirni, lepi in koristni pobudi. Mislim, da imamo veliko za pokazati in gospa Gorjup, ne, vi lahko kolektivno sprejmete tudi moje priznanje in veselje, da, da smo vzpostavili stike in sodelovanje v vseh teh minulih letih. Ne. Tema starejših, tema pravičnih pokojnin, pokojninskih sistemov, ki zaostajajo za ekonomsko realnostjo Evrope, ne, dejstvo, da se škarje vedno bolj razpirajo med poprečno in minimalno plačo in pokojnino,
To je univerzalen problem v Evropi. Ne. Celo v najbolj razvitih državah ne, so ugotovili, da se morajo o tem pogovarjati, da morajo nekaj narediti, da je treba spostaviti nek sistem na tem področju. Ne, ne prepustiti starejše, da kar po neki inerciji sprejmejo tisto breme zapostavljenosti in nepriznanja za to, kar so v aktivnih letih naredili. Ne. Jaz mislim, da v Sloveniji še vedno precej takole z eno roko odpravimo starejše. Ne. To tudi jaz sam doživljam občasno, ko me kdo zmerja, ne, ne izginem in se neham ukvarjati s tem, kar najboljše delam in najboljše znam. V večini evropskih držav so že razvili sisteme vključevanja, podaljševanja delovne dobe. Ne? Vključevanja na način, ki ne pomeni dodatno izrabljanje ljudi in obremenjevanje, ampak dati priložnost delati, uporabiti izkušnje in seveda popraviti svoj ekonomski položaj. Mislim, da na tem moramo v Sloveniji delati še veliko in včasih mi je žal, ko gledam, kako v parlamentu pridejo in propadajo predlogi, dobre inicijative in tako naprej, ampak to je nažalost bolezen našega parlamentarnega sistema, ki še ni zaživel v smislu nekega kvalitetnega tekmovanja. Ne. Jaz sem včeraj gledal neko tretji program, ne, pa sem ga pol zaprl, sem rekel, to bi si bil lahko prihranil, sem sam slabe volje bil, ker sem gledal razpravo poslancev v slovenskem parlamentu. Jaz sem bil veleposlanik v 10 evropskih državah. Ne. Težko bi našel eno državo, ki je primerljivo polemična, nepotrebno, nestrpna, ne, v parlamentu, neka osebna nestrpnost, jeza, ne vem, želja užaliti človeka, napasti ga in tako naprej. Ne. Dokler se to ne bo popravilo, bomo težko dosegli neke uspehe kjerkoli. Ne. Ne. Vsi uspehi v družbi se dosegajo na osnovi strinjanja, na osnovi konsenza o tem, kaj je važno, kaj je manj. Ne. Jaz sem hotel v bistvu takoj predati besedo našim panelistom. Ne. Ampak to je tako kot tista, veste, lahko je pognati žabo v vodo, pravijo Srbi. Ne. Vedno čutiš potrebo, da še nekaj poveš drugega, ne, zraven tega teme. Vi ste najbrž opazili, da sem se jaz v zadnjem času izredno angažiral okrog Katalonije. Ne. Ker se mi zdi, da je Katalonija na nek način ena preslikava tega, skozi kar je šla Slovenija, ne, seveda v drugačnih mednarodnih okoliščinah, ki so bile našemu osamosvajanju zelo naklonjene. Ne. Bil je čas razpadanja držav, Sovjetske zveze, Češka, združevanja držav, Nemčije, Nemčiji dveh. Ne. In Katalonci so zamudili priložnost, ki je bila takrat. Ne. Danes oni to vedo. Ne. Ampak dejstvo je to, da so oni od vseh narodov v Evropi najbolj podpirali Slovenijo in Slovence. Mi smo stalno imeli kontakte z Katalonci tam nekje že od 60-ih let naprej. Ne. In zdi se mi, da slovenska politika se nažalost ne odziva na pravi način. Ne. Slovenija bi lahko v okviru Evropske unije, ker smo polnopravni člani, to vprašanje odnosa Španije do Kataloncev postavila in stala za tem. Ne. Nažalost, prihajajo od tod samo neke take izjave, kot spet pravijo Srbi, ni luk jeo, ni luk mirisao, ne, ne tič, ne miš. Ne.
Zato sem se jaz osebno angažiral, tudi v Evropskem parlamentu sem ustanovil eno skupino solidarnosti poslancev iz različnih držav, iz različnih političnih strank in ne bom si lastil zaslugo za včerajšnjo odločitev nemškega sodišča, ampak malo smo že prispevali k temu, ker smo ta pritisk izvajali, tudi moj obisk je bil opažen in v vseh svetovnih medijih in mi je bil veliko zadovoljstvo. Zdaj bi pa res predal besedo našim panelistom in seveda, kot se spodobi, ne, ima najprej dama besedo, gospa Silva Gorjup, midva se poznava, večkrat smo se že srečala, zadnjič sva rekla, da smo se videla v Bruslju. Tudi to povem, ne, vsak poslanec v Evropskem parlamentu ima možnost v svojem mandatu povabiti toliko in toliko skupin. Koliko skupin lahko povabimo? Približno 200 ljudi na leto. Aha, približno 200 ljudi na leto in največkrat smo povabili ljudi iz kroga ZDUS-a, DESUS-a ali pa nasploh skupine starejših ljudi in tudi mlajših ljudi, tudi dijake, tudi študente, tako da kar nekaj tisoč ljudi je prišlo tako ali drugače do direktnega stika s tem, kaj pravzaprav Evropa je, kaj Evropski parlament je, kaj delamo mi, evropski poslanci. Ne? Ja, gospa Silva, ne? Vi boste najbolj nadaljevali tam, kjer sem jaz, ko sem dal samo neke površne komplimente vam in ZDUS-u in kot rečeno, to je ena organizacija v Sloveniji, na katero smo lahko zelo ponosni. Ne? Prosim. Hvala, gospod Vajgl. Hvala za besedo. Vesela sem, da danes tu pred nami vendarle lahko podam nekaj problemov, ki so prisotni. Pa ne bi rekla, da so to problemi samo nas v našem Podravju. Vpliv teh problemov je prav gotovo tudi ta, da v Sloveniji nekatere sistemske zakonodaja, nekatere stvari, tako kot je danes rekel gospod evropski poslanec, tudi v samem parlamentu ne gredo. Predvsem, kadar je razprava o starih in starejših. Zato bi vas danes malo za to aktualno problematiko nakratko seznanila, kaj nas je pripeljalo do tega, da smo v Zvezi društev upokojencev se že leta 2013 odločili za ta naš program Starejši za starejše. Problemi so sicer, ne razlikujejo veliko, kot sem že povedala, v naši regiji, na našem Podravju, mi govorimo o pokrajini, ne še v regiji, ker te regijo hoče politika nekoliko drugače razdeliti. Zato, ker praktično v tej starejši slovenski družbi ni starejši, imamo večje število. Poglejte, slovensko povprečje staranja je danes nad 65 let v Sloveniji 17,6%, v naši pokrajini pa smo že na 20%. Jaz mislim, da nam to pokaže, da se ta naša populacija hitreje stara. Jaz bi pa rekla celo, da ne gre za hitro staranje samo, ampak da gre za migracijo mlade populacije, ki nima dela, ki nima bodočnosti v teh krajih, ki ne doživlja nekega razvoja, ker v zadnjem času je zelo malo teh novih vrednosti. Jaz pravim hvala našim tem malim obrtnikom in malim podjetnikom, ki nas praktično rešujejo. In zato so tudi ti odstotki nekoliko drugačni, ker je ta populacija predvsem stara populacija. Poleg tega se tudi razlikujemo po tistem, koliko dejansko, kak procent imamo ljudi na robu preživetja. Naši kazalci, ki jih praktično zbirajo prostovoljci že skoraj 13 let, kažejo na to, da v Sloveniji smo nekako na robu preživetja in tist prag, ki je okrog 37%. Pri nas v pokrajini je 46%. Vidite, to so kazalci, ki nam dajejo
toliko nam, toliko bolj nam prostovoljcem, še neko moč za bitko, da se spremeni v državi način življenja starejših. Ker ta demografski prehod ima svoje posledice. Jasno, to je nizka rodnost, umrljivost, pa je tudi posegel v različne komponente življenja. Zdaj pogledajte, tudi te ekonomske in družbene spremembe vplivajo na položaj starejših. Tu nujno zahteva tudi spremenjen odnos države do te demografske strukture. Ampak temu nismo priča. Ves čas zdaj v preteklosti bijemo na ta način bitko. Zato je tudi vsebina našega dela v Zvezi društev upokojencev, pa tudi v društvih upokojencev, povsem spremenjena. Ko smo se pred leti združevali, vsaj jaz vem, ker sem pač žena izmed starejših, smo se dejansko združevali zato, da smo člani društva upokojencev, da se bomo družili, da bomo hodili na izlete, da bomo se imeli lepo. Dejansko tisto, kar praktično bi naj v teh nevladnih organizacij, kot je društvo bilo. Danes bijemo bitko na treh velikih področjih. Eno področje je, kot veste, na področju pokojnin. Priborili smo se eno bitko v Zvezi društev upokojencev Slovenije, ravno z našimi kazalci, kako živijo ljudje na robu preživetja, da smo uspeli skupaj z Desusom na vse zadnje zagotoviti tistim, ki so imeli polno delovno dobo, pa tisti tudi, ki so bili invalidi, da je njihova pokojnina 500 evrov. Pa se sprašujem, govorimo, da je prag revščine nekje pri 612 ali 613 evrih. Ali lahko naš star človek za 500 evri preživi? Mora preživeti. Mora preživeti, zato je ta prag revščine takšen, kot ga imamo. Namreč, ko smo postavili vprašanje, ko so naši prostovoljci postavljajo vprašanje, ali lahko preživijo za denarjem, ki ga imajo, velika večina niti ne želi odgovoriti. Za polno delovno dobo, za 40 leti ali 35 leti, imeti do 500 evrov pokojnine, jaz pravim, to je dejansko izpod vsake kritike in jemanje dostojanstva te naši generaciji, ki je veliko storila, kajti na teh podlagi smo gradili končno tudi samostojno Slovenijo. In ali je to tisto, kar praktično bi moralo biti. Pa še vedno je ta borba pri pokojnini taka. Glejte, ugotavljamo, da se že pripravlja spis 3, ker bi se naj določeni stebri gradili. Kako naj mi gradimo stebre? Naša generacija, ki ni imela možnosti teh stebrov izfinansirati, ampak smo gradili na solidaren, na vzajem način to pokojninsko blagajno in iz svojega dela odvajali sredstva, da bomo imeli lepšo, boljšo bodočnost v starosti. Kakšno imamo, pa vidimo sami. Ta prag, mi nismo proti stebrom, ampak vzajemnost in solidarnost je lahko samo na osnovi zakona, na osnovi sistemskega zakona, na osnovi vzajemnosti in solidarnosti na področju pokojnin. In mislim, da mora ta borba teči naprej. Mislim, da moramo vse pridobiti to, in to polagam bodočim poslancem, če so tu, no, gospod Kumer je tu, če bo izvoljen, da vendarle bijejo bitko na to, da ta prag dignemo vse na tisto minimalni osebni dohodek, ki ga na vse zadnje zagotavlja Slovenija tem svojim delavcem, to je preko 600 evrov. Kajti to menim, da je najmanj, kar lahko naredimo za to našo populacijo, ki je vlagala. Jaz vedno govorim, pokojnina ni socialna kategorija. Pokojnina je pravica, ki smo si jo priborili z prispevkom, z delom in ni prav, da država se vtika toliko kot se. Skupščino so praktično zmanjšali na minimum in večina članov te skupščine so člani vlade in člani strank, tako da kako mali vpliv imamo vsi tisti, ki smo vlagali, mislim, da ni potrebno govoriti. Jaz menim to, da od leta 2012, ko smo sprejeli ta nesrečni ZUJF, zaostajajo naše pokojnine še bolj. Dolžna nam je država bila preko torej 12,7 odstotkov.
Priborili smo si z valorizacijami nekako okrog 4 cele nekaj skupaj, zdaj za 1,1 v aprilu mesecu. Še vedno je 8,7% dolg države do te populacije. In koliko bi to pomenilo ljudem, če bi teh 8% lahko dobili še dodatno in podvignili tudi pokojnino na to raven. Pa da se ne bom stavila samo na pokojninski, zavarovanje za dolgotrajno oskrbo. Mi, ki delamo na programu Starejši za starejše, vsa leta ugotavljamo, da je oskrba starejših na domu podhranjena, da je praktično ni, da je prepuščena svojcem, da je prepuščena prostovoljcem, da je prepuščena solidarnosti soseske. Mi imamo sicer nek zakon, ki v lokalni skupnosti zagotavlja nego na domu, ampak zadnji smo ravno na mestnem svetu mestne občine Ptuj ugotavljali, ta nega na domu je sicer subvencionirana od strani lokalne skupnosti. Subvencije so odvisne od bogate ali revne občine, to se pravi od proračunskih sredstev. Ne glede na to, mora vsak posameznik še prispevati. Prvič, imamo 5-dnevno nego na domu. Možnost je imeti od ponedeljka do petka. Sprašujem se, ti človek, ki potrebuje nego, kaj bo delal v nedeljo, kaj bo delal v soboto in kaj bo delal po 3. uri. Sama vam moram govoriti iz svojih lastnih izkušenj, ki si jih imela pred letom oziroma pred 2 letoma, da sem morala dodatno plačevati nekoga, da mi je prišel pomagati, da sem lahko uredila moža v popoldanskem času, po 3. uri oziroma zvečer, ko treba ga pripraviti za spanje in tudi za soboto in nedeljo. Ker ti na družinske člane, na otroke se ne moreš zanesti, ker so zaposleni ali prezaposleni ali pa celo odsotni, ali ne živijo tu. In ni redek primer, da se nam dogaja, da človek ali ženska, ne glede na to, ostaja od petka do ponedeljka v eni plenici. Tudi to se dogaja v našem sistemu, ko govorimo, da je socialna država. Vidite, to so vse stvari, ki jih naši prostovoljci odkrivajo v tem programu Starejši za starejše in opozarjajo. In zato tudi v Zvezi društva upokojencev bijemo bitko na tem področju. Na žalost že 13 let. Letos smo nekako pozitivno razmišljali in smo bili prepričani, da bo ta zakon sprejet. Žal pa se je že v osnutku zaprl, mes je vlada odstopila, pa tudi če ne bi, ta zakon bo ponovno že 14. leto bežal v predale, bodi si ministrstva za zdravje ali pa tudi finančnega ministrstva. Ni mogoče najti ne sredstev, ne volje, ne pri poslancih, ne pri politiki, ne pri vladi, da bi uredili ta zakon o dolgotrajni oskrbi, ki je za nas, za našo slovensko populacijo, ki se stara, nujen. Ne rabimo nekaj novega, ker v sosednjih naših deželah imajo to urejeno, od Avstrije, pa če hočete, Nemčije in posod. Prostovoljstvo je toliko bolj potrebno. Tudi v tem zakonu smo se poskušali najti. In tudi v tem zakonu smo prostovoljstvo kot neke neformatorje, kot formalno skupino tudi imeli. Mi ne bi prenehali delati. Ampak ne glede na to, je ta nega in postrežba nujno potrebna. Kajti to sedanje sofinansiranje, konkretno v Ptujski mestni občini pomeni za 2 ure na dan, 5 dni v tednu, 230 evrov. Pa vas vprašam, kdo lahko to plača ob 400, 500 evri pokojnine, pa mogoče s tem živijo 1, 2 ali pa še več. Zato sem izpostavila vprašanje tega zakona o dolgotrajni oskrbi, pa mislim, da je to tudi na evropski ravni en velik problem, vendar nekako probleme rešujejo, mi jih pa z težavo, kajti vedno zmanjka časa naše politiki, 4 leta mine, potem gre v predal. In zato že 13 let je v predalu naših politikov, naših ministrstev in čaka na rešitev naše populacije, ki se dneva v dan stara in iz dneva v dan nastajajo veliki problemi. Ne bom govorila dosti o zdravstvu, kajti nezaslišano je to, da v Sloveniji še danes nimamo katedre za gerontologijo, da v Sloveniji še danes nimamo ambulant za gerontologijo,
da smo dejansko prepuščeni splošnim medicini in da veliko krat naši ljudje razočarani prihajajo in povejo, pa sej sem bil pri zdravniku, pa je rekel, pa kaj bi radi, pogledajte vaš M-show, ali je to odgovor naših zdravnikov in naših zdravstvenih delavcev. Mislim, da ne bom govorila o čakalnih dobah, pa tako malo je potrebno. Naša politika je v zadnjem času vse to napisala v svoji koalicijsko pogodbo, od nege na domu, pa tudi do zdravstvene reforme. Ampak zdravstvene reforme so se lotili pri nogi, ne pri glavi. Normalno je, da se mora najprej, mi vemo, da se mora nekatere stvari sistemsko spremeniti, da tako zdravstvo, kot je zdaj, ne more več dalje. Da je dejansko v rasulu. Ampak, da ga v 4 letih nismo uspeli reforme izpeljati, pa smo, mislim, da je to potrebno vsake kritike na celem področju. Kajti mi smo priča ljudi, ki čakajo 2-3 leta na operacijo koka, na operacijo nekaterih stvari, da ne govorimo o rakastih bolnikih, ko mu odkrijajo raka in potem ima čakalno dobo 6 mesecev, 8 mesecev in še več. V porastu imamo demenco, populacija se stara. Čakanje od tega, da imaš sum, da nekaj s tabo ni v redu, je minimalno 8 mesecev. Da te testirajo, bi te lahko v splošni medicini, ker ti vsi zdravniki družinski imajo teste, pa tega ne opravijo. Ampak pošiljajo specialistom, nevrologom, psihiatrom, tam so pa čakalne dobe. Med tem časom, jasno, je velikokrat tudi to prepozno. Da imamo skoraj 80% ljudi dementnih v domovih, to mi bo gospod Žurla povedal, ker ti populacija se stara. Kadrovski normativi so bili pred 20 leti sprejeti, če se ne motim, ko je bila še populacija 70, poprečna in nekaj. Danes je 80, blizu 90 let. Imajo dementne ljudi, pa v 20 letih država ni uspela urediti meril pa novih kadrovskih normativov. In s tako podhranjeno kadrovsko situacijo, kako ne lepo skrbijo. To je samo možno z empatijo, z širokim srcem, teh negovalcev in teh skrbnikov naših starejših v samem domu. Kako pa je to pri nas? Moram povedati, da ljudje z demenco živijo doma, svojci izgorevajo, nimamo urejenih stvari, da bi imeli asistenco, da bi si ti svojci lahko odpočili vsaj 1, 2, 3 na dan, kajti tisti, kdor je imel dementnega človeka, ve, da je potrebno najmanj 24 ur, to se pravi dan in noč, bedeti nad tem človekom. Zato smo se v našem programu odločili v lanskem letu in smo štartali na Ministrstvo za zdravstvo, ki je sprejelo tudi strategijo za demenco in smo s 5 partnerji skupaj se organizirali in zdaj prosvetljujemo sami namesto medicine in tisti, ki so poklicani sami, ljudi, občane za demenco. Izobraževali smo jih zdaj že v društvih upokojencev za občane, govorim ne samo člane društev upokojencev, smo jih že preko 700, do konca novembra jih bo to sigurno 1000 in več ljudi. Zakaj? Zato, ker želimo odpraviti na eni strani stigmo, ki je še vedno prisotna pri demenci, na drugi strani pa želimo organizirati prostovoljce, ki bodo izključno delali na tem področju, ki se bodo seznanili in bodo pomagali svojcem doma kot prostovoljci, tako kot imamo to na programu Starejši za starejše. To je naša nadgradnja in mislim, da je tudi prav, da smo se tega lotili, kajti po 13 letih ugotavljamo po naših izkušnjah, kaj je vse potrebno. Mi izobražujemo prostovoljce. Izobraževati smo jih začeli od komunikacije do demence, ampak ugotavljamo, da jih zdaj moramo izobraževati tudi in že izobražujemo tudi, da jih seznanjamo z zakonodajo. Zakaj? Postali so pravi svetovalci pri starejših, ko pridejo. Da jih vprašajo, ležite, ali dobivate kaj, ali imate dodatek za pomoč in postrežbo, ali dobivate varstveni dodatek, ali imate kakšne druge pravice še, ki jih lahko. In smo dejansko postali posredniki med Centrom za socialno delo in med društvom, oziroma med prostovoljci, posredniki pri negi na domu, posredniki pri
medicinskih sestrah pri patronaži. In zdaj, da vam povem, centri za socialno delo so v naših podatkih samo prisotni 2%. To se pravi, da jih niti ne obiskujejo, oziroma obiskujejo jih takrat, kada pride do take kritičnosti, da sosed ali pa prostovolec prijavi, da je nekaj ni v redu in da so ljudje v stiski. Patronažna služba se je spremenila v operativno službo. Dela po naročilu zdravnika. Po zakonu bi morala enkrat letno, najmanj zaradi preventive, obiskati starejše in jim svetovati, preventivno svetovati, pa kadrovsko niso dovolj dobro zasedeni in delajo samo na operativi, na previjanju, na dajanju injekcij, skratka spremenili so se dejansko v operativno službo in na preventivi ne delajo nič. Na preventivi tudi ne dela zdravstvena služba za staro populacijo, na žalost. Zato smo se tudi sami organizirali, sprejeli svoje programe za aktivno staranje in tudi svoje programe za izobraževanje na teh področjih in vabimo strokovnjake, ki to tudi opravljajo. Vidite, to so vse naše stvari, ki jih nadgrajujemo naš program Starejši za starejše. In zdaj bi rada še povedala nekaterih stvari pri tem programu. Mi že 13 let izvajamo ta program. Pravzaprav 14 let, ker smo bili prvi v Ptuju, ko smo sprejeli ta pilotski projekt. In smo takrat prvič po ideji Mateje Kožuh Novakove naredili pilotski projekt, anketirali 900 ljudi in smo ugotovili, da bo še kako potreben ta program. In tako smo začeli v Sloveniji širiti ta program. Mi smo eni najstarejših, ko imamo to razširjeno, praktično že delamo 14. leto. In da vam še nekatere podatke povem samo za letošnje leto. V naši pokrajini delamo v 22 občinah. 38 društev upokojencev je to sprejelo od 43. Dva smo izgubili v zadnjem letu. Ostalo so pa klubi, ki jih praktično ne zajemamo, kajti klubi so tudi vključeni v druga društva. Danes program v regiji izvajamo za nekaj na 12 tisoč starejših. Samo v letu 2017 so naši prostovoljci obiskali starejše 12.216-krat. In kar je najbolj važno, nudili so, zdaj pa govorimo o teh pomočeh ne kot družabništvo, kajti naj bi bili prvotno, tako je bilo poslanstvo, bolj družabništvo, bolj motivacija za aktivno staranje. Ampak nudili smo preko 1765 pomoči 4198 starejšim, ki so pomoč bili potrebni. Med temi pomočmi moram povedati, da smo skoraj 300 starejšim ponovno vrnili varstveni dodatek, ker se je zakon spremenil v lanskem januarju, in so naši prostovoljci pomagali, jim svetovali, jim izpolnjevali zahtevke in tudi jih seznanili, da imajo sedaj pravico in da se več država ne bo vknjižila na njihovo premoženje, kajti to je bil eden izmed motor, tisti, ki je praktično pripeljal do tega, da je skoraj več kot tretjina ljudi se odpovedala varstvenega dodatka in so živeli na robu preživetja. Kaj ne rečem, opravili smo skoraj 118 tisoč ur prostovoljnega dela. Ampak mi teh ur ne štejemo. Naši prostovoljci z empatijo, s širokim srcem delajo. Ne govorimo o tem, lahko se zgodi tudi kakšna napaka. Tudi med 407 prostovoljci, ki delajo v naši regiji, je možno, da tudi kakšen ni taki, ki bi si zaslužil mesto prostovoljca. Ampak težko je dobiti prostovoljca, verjemite. To je predvsem stara populacija. 70 in več let, kajti do 70 let se skoraj naši starejši ne prijavljajo, tudi če so upokojenci. Imajo pač svoje želje, svoje zahteve. Mi delamo na tem, da to našo generacijo pomladimo, kajti mislim, da moramo graditi na mlajših prostovoljcih z več energije, ne takih, ki so stari že 80 in več let in so še vedno dobri prostovoljci. V lanskem letu, kajti naš moto je tudi aktivno staranje, smo začeli z ustanavljanjem medgeneracijskih centrov. Tu vidimo eno veliko rešitev za druženje, za izobraževanje ljudi, skratka za aktivno staranje. V Ptuju smo odprli dva medgeneracijska centra. Ormož,
ima že odprej enega. Želimo, da se ti medgeneracijski centri razmnožijo tudi na vseh nivojih, v vseh vaseh, tam, kjer so sedeži društev upokojencev. Jasno o pomoči države in tudi o pomoči lokalne skupnosti. Promocije imamo dovolj, vendar vam moram povedati, da se na promocijo lokalne skupnosti niso ravno pozitivno odzvale glede prostovoljstva. Prostovoljstvo je sicer delno financirano iz države. Mislim pa, da bi ga morala financirati tudi lokalna skupnost, kajti to so ljudje, ki živijo v naših lokalnih skupnostih. Zdaj se je najbolj odzvala še občina Mestna Ptuj, ki je to vnesla že pred 4 leti v proračunska sredstva in iz proračuna vsako leto zagotavlja med 10 in 12 tisoč evrov za prostovoljstvo. Kajti tisti del sredstev, ki jih Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve zagotavlja, je minimalen. S tem lahko samo nekoliko vzdržujemo računalniško tehniko, pa z manjšo nagrado dejansko koordinatorjem, ki vodijo te prostovoljce, kajti teh imamo 32 v regiji, ki vodijo teh 407 prostovoljcev. Kaj za naprej? Za naprej želimo, da država pa da lokalna skupnost prisluhne, da čim več dnevnih centrov zagotovimo, kajti jaz vidim rešitev na podeželju, ne v domovih upokojencev, ne mi bo oproščeno, ker ne moramo imeti vse ljudi v domovih. Ampak v dnevnih centrih pa bi lahko imeli, tako kot imamo vrtec, tako bi lahko imeli tudi vrtec za starejše. In zakaj je ne? Ob financiranju lokalne skupnosti in ob prostovoljcih bi to bilo možno. In še, moramo bedeti na tem, da državo promptno opozarjamo na te nepravilnosti. Enkrat nam bodo verjetno res prisluhnili. No in da ne pozabimo, to, kar je rekel danes naš gospod evropski poslanec Ivo Vajgl, dobili smo priznanje državljan Evrope. Priznala nas je dejansko, nas je Evropski parlament, ki je ugotovil, da program predstavlja izjemen primer dobre prakse na področju prostovoljstva, ki omogoča bolj kakovostno in neodvisno življenje starejših, skozi prizadevanje za boljše razumevanje in razvoj kulture, sodelovanja med generacijami, pa odseva pomembno evropsko vrednoto prostovoljstva, humanizma, solidarnosti, povezanosti, vzajemnega razumevanja in sočutja. In izkoriščam na koncu še to priliko, da se našemu evropskemu poslancu, gospodu Ivo Vajglu, prisrčno zahvalim v imenu vseh prostovoljcev Slovenije, ki je pripomogel k temu, da smo to priznanje dobili. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa vam. Gospod Goljub, vi ste zelo plastično in zelo realno ocenili ne samo dejavnost ZDUS-a, ne samo vrednost prostovoljstva. Mislim, da je prav, da pravzaprav poudarimo, da je prostovoljstvo del slovenske narodne kulture. Ne? Bilo je vedno, vedno zelo visoko in če pogledamo strukturo naših posebej vasi, ne? Ko se je vse vrtelo okrog prostovoljstva, ne? Okrog prostovoljnih gasilcev, pa potem okrog tega nekih pobud na lokalni ravni, krajevnih skupnostih in tako naprej. Seveda, ko govorimo o prostovoljstvu, mi smo imeli tudi v Evropskem parlamentu nekaj konferenc na temo prostovoljstva in vedno znova je bilo tudi poudarjeno, seveda, da tudi prostovoljstvo ni zastojn. Ne? Tudi prostovoljstvo potrebuje podporo iz javnih sredstev, ker so tukaj materialni stroški, ker prostovoljc mora potovati, mora uporabljati svoj avto, mora se žrtvovati tudi materialno. Tako da mi vedno znova poudarjamo, da prostovoljstvo je etična, visoko etična dejavnost, ne? Ampak je pa tudi ima svoje funkcionalne potrebe. Tako da mislim, da del našega tega prizadevanja, ko govorimo o politiki in njenem odnosu do ljudi, ki potrebujejo pomoč prostovoljcev,
mora biti to, to, da se zagotovi infrastruktura, da se zagotovi pravično in, normalni pogoji za, delo prostovoljcev. Zdaj bi jaz dal besedo najprej gospodu magistru Marjanu Žuli, podpredsedniku Skupščine Skupnosti socialnih zavodov Slovenije. Prej sva se malo pogovarjala o tem vašem domu, ne, ki ima reputacijo zelo urejenega, zelo humanega, zelo naprednega doma in jaz bi se želel, da bi bilo čim več takšnih domov v Sloveniji. Zdi se mi pa, ne, da je apsolutno ena želja, ena tendenca tudi zaposlenih v, domovih za starejše v Sloveniji k neki višji kvaliteti, k višjemu standardu in to je gotovo razveseljivo. Mislim, da se lahko tudi gledujemo malo okolj pri naših sosedih in pri razvitih državah, ki so bogatejše od naše, ampak ni vedno vse v denarju, je največje pravzaprav v ljudeh. Prosim, gospod Žula. Ja, hvala lepa. Spoštovani evropski poslanec, gospod Ivo Vajgl, spoštovani vsi prisotni, dovolite, da vas pozdravim tudi v imenu Skupnosti socialnih zavodov Slovenije, kamor se v to organizacijo vključuje pravzaprav večina slovenskih domov za starejše. Poglejte, tako kot je gospod evropski poslanec že rekel, ne, ni samo vse v denarju, v zidovih, ampak domovi pomenijo v bistvu eno gibalo človeške empatije, odnosa do starejših, potrpežljivosti, vztrajnosti, prijaznosti, empatije, vse to, kar pravzaprav sodi k temu k celostni oskrbi starejših v Sloveniji. Tudi gospa Gorjupova se je že dotaknila deloma domskega varstva in z njo se strinjam, da pravzaprav niso domovi edini in zveličavni, edine in zveličavne ustanove, ki bi skrbele za starejše. Prav gotovo to ne drži. Treba iskati tudi druge, sodobnejše, moderne oblike, drugačne oblike v skrbi za to, da bi starejši preživljali svoje tretje življenjsko obdobje, kar se da normalno in kvalitetno. No, kakorkoli, pogledajte, institucionalno varstvo ali domsko varstvo, če tako rečem, pri nas v Sloveniji, ne, je v bistvu oblika neke celostne oskrbe starostnikov in sicer upravičencem nadomešča, dopolnjuje ali pa zagotavlja funkcijo doma ali pa lastne družine. Obsega pa tako osnovno oskrbo, socialno oskrbo, kakor tudi zdravstveno varstvo. In to vse v skladu s predpisi z posameznega področja. In to menim, da je zelo pomembno. In to menim, da je tudi trenutno v teh naših razmerah pravzaprav tisto, kar nudi varnost in v bistvu najboljše pogoje za preživljanje kakovostnega in varnega življenja starejših občanov. V slovenskih domovih starejših je trenutno preko 20 tisoč uporabnikov oziroma stanovalcev. Raziskava Organizacije za gospodarsko sodelovanje in razvoj, mednarodne organizacije OECD, ne, katere članica je tudi Republika Slovenija, ugotavlja, da se seveda populacije oziroma generacije ljudi vse hitreje starajo in seveda Slovenija ni nobena izjema, nasprotno, celo prednjači pri tem. Tako so projekcije, da se bo že do leta 2030 število ljudi starejših od 80 let dvignilo za celih 57%. Zdaj pa pomislite pri tem, da pa so domovi starejših v bistvu namenjeni tistim starostnikom, ki dosežejo 65. leto starosti. Tako da je zdaj že v tem trenutku v naših domovih veliko takih, ki so že krepko starejši kot pa 65 let. V razvitem svetu potrebuje 25% ljudi, ki so stari nad 65 let, pomoč pri vsakdanji oskrbi. Od tega je 15% takih, ki sicer potrebujejo sorazmerno malo pomoči, tistih drugih 10% pa veliko oskrbe in nege. Žal, družina
taka, kot jo pojmujemo v nekem tradicionalnem smislu, zelo pogosto ne more več skrbeti za starejšega starša ali pa sorodnika. Kakšen izhod iz bistvu krizne situacije, ki je trenutno nastala pri nas v Sloveniji, lahko ponudimo mi? Menim, da so to določene oblike pomoči družini na domu, socialni servisi, pomoč na daljavo, dnevno varstvo oziroma dnevni centri, ampak predvsem še vedno institucionalno varstvo starejših. Dovolil si bom povedati svoje mnenje, da je pač to zaenkrat, za moje pojme, še najustreznejša rešitev za varno in kakovostno preživljanje let tretjega življenjskega obdobja ali, kot pravijo, zrelega klasja, da so to domovi starejših, ki lahko pravzaprav v tem trenutku tudi največ nudijo starejšim. V Sloveniji deluje tako 97 domov, ter 5 posebnih socialno-varstvenih zavodov. Kot sem že prej omenil, velika večina vključenih v skupnost socialnih zavodov, ki si prizadeva zastopati interese izvajalcev celostne oskrbe za starejše oziroma postajajo pravi centri te skrbi oziroma celostne oskrbe za starejše. Slovenski domovi so torej dejansko gibalo razvoja v tej skrbi za to generacijo, za starejšo populacijo. Seveda pa sodobnejši pristopi pomenijo, da domovi že pravzaprav kar nekaj časa niso več hiralnice, kot so jih mnogi poznali iz zgodovine, iz preteklosti, in tudi niso več bolnišnicam podobne ustanove. V bistvu so namreč domovi postali izvajalci celostne oskrbe za starejše ljudi, ki jih obravnavajo po nekem socialnem modelu, kot individuume, ki imajo seveda poleg fizioloških tudi socialne potrebe. In to je, mislim, zelo pomembno, da to razumemo. Da človek ni samo tisto bitje, ki ga treba nahraniti in ga previti in pač za telesne potrebe poskrbeti, ampak da tu so še druge stvari, da so tu duhovne potrebe, da to si socialna plat, socialne potrebe. No, gledajte, nažalost pa se kljub novim pristopom, ki s njih omenujem, velikemu trudu in naporom, že več kot 20 let v bistvu nič ne premakne. Predvsem pa ne na področju financiranja ter normativov, ki se jih je tudi gospod Gorjupova malo prej dotaknila. Normativi so namreč že zdavnaj zastareli in preživeli. Vse večja zdravstvena zahtevnost stanovalcev po eni strani ter zahteve po boljšem standardu nastanitvenih in stornitvenih zmogljivosti domov po drugi, pa je pereč problem, s katerih se v zadnjih letih vse bolj intenzivno srečujemo. Domovi za starejše so postali v Sloveniji v bistvu, veste, največja negovalna bolnišnica. Več kot polovica stanovalcev namreč pride neposredno iz bolnice, tako rekoč na nosilih. Ampak gledajte, to ni v bistvu osnovni namen domov za starejše. Tu nekaj manjka vmes. Med bolnišnico in domom za starejše manjkajo torej negovalne bolnišnice, ampak ker jih ni, se državi seveda zdi najbolj elegantno, ne, da domovi upravljajo zdaj to nalogo negovalnih bolnišnic, hkrati pa pri tem seveda država prihrani, ker je njega v naših domovih storitve so dosti cenejše, kot pa na primer v bolnici. Kakorkoli, domovi za starejše so postali torej največja negovalna bolnišnica in s tem, da ne samo, da prihajajo taki, kot sem že prej omenil, stanovalci, ampak nas pestijo dodatno še bolnišnične okužbe, MRSA, SBL in tako naprej, ki jim trenutno še nismo čisto kos. Ampak ugotavljamo, da prihajajo stanovalci ne samo iz bolnišnic, tudi od doma lahko pride okuženi. Vendar pa v domovih si prizadevamo, da te stanovalce dekoloniziramo, se pravi, da poskušamo omejiti, zajeziti te bolezni, da se ne širijo. Vendar pa, veste, vsem tem je povezana tudi kadrovska problematika.
Kajti glede na potrebe stanovalcev je v zaposlenih, predvsem v zdravstveni negi in socialni oskrbi v domovih, premalo. Obenem se srečujemo tudi z veliko fluktuacijo, saj so ti delavci premalo plačani za to težaško delo. Trdim, da je težaško delo, ki ga upravljajo v domovih in seveda tudi odhajajo. Demografija nas je torej občutno prehitela in infrastruktura več ne zadošča niti že za trenutne potrebe, kaj šele za stanje, s katerim se bomo v bližnji prihodnosti srečali. Kljub večletnim opozorilom skupnosti socialnih zavodov je država že pred 10 leti prenehala graditi domove in podeljuje le še koncesije, kar pa seveda ni dovolj. Večina domov je tako starih že preko 30 oziroma celo 40 let in so nujno potrebne prenove ali pa vsaj posodobitve. V razvitih državah namreč je znano, da tam domovi stojijo 30 let, na to jih porušijo in zgradijo nove. Pri nas pa seveda z lastnimi sredstvi domovi krpamo luknje, ki nastajajo. V nekaterih domovih so namreč še vedno 3, 4 in celo več posteljne sobe, kar pa je popolnoma v nasprotju z vsemi novejšimi pogledi in tudi v nasprotju z usmeritvami resolucije o nacionalnem programu socialnega varstva za obdobje 2013 do 2020 oziroma 2021, ki predvideva le eno in dvoposteljne sobe. Ampak vam povem čisto iz prakse, da smo še daleč od tega. Dobro, nekateri novejši domovi, kot je naš, recimo v Gornji Radgoni, dejansko imajo samo eno dvoposteljne sobe, vendar pa velika večina javnih zavodov, kot pravimo tistim domovom, ki jih je nekdaj gradila država, še vedno nima tega standarda in ga še tudi dolgo ne bo imela, kajti problem so seveda finance. Tudi ta cilj, ki je bil zastavljen, da bomo v Sloveniji imeli 4,8-odstotno pokritost nastanitve prebivalstva, ki je staro nad 65 let, tudi ta cilj ni dosežen. Torej nekaj očitno šepa. Ne smemo pozabiti, da bo pomoč kmalo potrebovala in storitve domskega varstva ali pa kakršnegakoli varstva za starejše, da bo potrebovala vse številčnejša povojna baby boom generacija. Ampak, gledajte, ta generacija bo še veliko bolj zahtevna od te, ki trenutno biva v domovih, to so predvojne in medvojne generacije, ki znajo še vedno potrpeti, so zadovoljne z marsičem, dočim pa prihajajo pa tiste generacije, ki bodo v bistvu imele večje zahteve, tako po standardu, kakor v namestitvenih kapacitetah, kakor tudi po kadrovskih normativih in tako naprej. No, kako sem že prej omenil, pa na koncu seveda vedno trčimo na glavni problem, to je pa denar. V domovih se namreč delež plačila, ki ga pokriva Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije, za zdravstvene storitve vedno bolj zmanjšuje. Cena zdravstvene nege je namreč trenutno primerljivejša s ceno iz leta 2009, Poglejte, zdaj smo pa že skoraj 10 let kasneje, pa je cena še vedno praktično ista. Kljub temu pa se je veliko stvari spremenilo, premaknilo oziroma so stanovalci tudi postali vedno, kot sem že prej omenil, bolj zdravstveno zahtevni. Kljub temu, to je pa zdaj paradoks, kljub temu, da so celo življenje ljudje plačevali zdravstveno zavarovanje, so sedaj prisiljeni pokrivati dobršen del sredstev, teh storitev iz lastnega žepa. Ni prav, ne? Če k temu dodamo še 6 do 9 odstotni dvig plač zdravstvenega kadra, za katerega sta se pa separatno dogovorila ministrstvo in sindikati brez vednosti ali sodelovanja skupnosti oziroma domov, ne? In niso zagotovili sredstev za plače. Seveda smo postavljeni zdaj pred problem, ker domovi to morajo pokriti sami. In zdaj so se torej institucije znašle v nezavidljivem položaju
in projekcije kažejo, da bo sredstev za normalno delovanje domov kar malo zmanjkalo in torej napovedi niso ravno optimistične. Namreč mislim, da smo prišli zdaj do točke, kjer bi se v naši državi morali odločiti, v katero smer sploh želimo iti. Ali naprej, izboljševanje razmer, ali pa nazaj k ustanovam, ki bodo dejansko vedno bolj podobne nekdanjim hiralnicam. No, kakorkoli že v tem trenutku čaka pa še vedno na prosto posteljo v katerem od slovenskih domov za starejše že skoraj 8000 ljudi. Torej 8000 ljudi je takih, ki bi verjetno ta trenutek šli v domsko varstvo. Lahko povem podatek iz našega doma. Trenutno čaka pri nas na sprejem v dom 101 stanovalec. Kdaj bodo prišli na vrsto, je težko reči. Neverjetne stiske in zgodbe čakajočih ter njihovih svojcev so pravzaprav vsakdanji problem nekaterih naših državljanov. Zato bi že zdavne morali ukrepati in v tem trenutku pa je nujno poiskati neke rešitve, ki bi to težavo seveda omilile. Verjetno bi dobršen del problemov že rešili zakonom o dolgotrajni oskrbi, o čemer je tudi prej gospa Gorjup govorila, ne, in ga čakamo praktično že skoraj 15 let. Res je, Ministrstvo za zdravje je lansko leto pripravilo osnutek, vendar pa v taki obliki, kot je bil pripravljen, ni sprejemljiv, saj v bistvu predvsem obremenjuje uporabnika. Slovenija sicer za področje dolgotrajne oskrbe namenja 0,9% bruto družbenega proizvoda, a povprečje v Evropi je 1,4%, se pravi 0,9 Slovenija, Evropa 1,4, kar kaže torej na podcenjenost te problematike pri nas in morda bi že tu bil srž problema, kjer bi ga morali začeti reševati. Na področju skrbi za starejšo populacijo, kot sem že prej omenil, obstajajo določene oblike pomoči, kot je na primer pomoč družine na domu, kar pa je že gospa Gorjupova tudi prej ugotovila, da še ni ustrezna, da je draga, potem dnevno varstvo, dnevni centri, pomoč na daljavo, storitve v oskrbovanih stanovanjih in socialni servis, pa kljub temu, še enkrat bom poudaril, je celostna, najbolj celostna obravnava starostnikov še vedno v domskem varstvu. Kljub idejam, da naj bi spodbujali predvsem obravnavo oziroma pomoč starejšim v domačem okolju. Ja, se strinjam s tem. Glejte, vsi verjetno se strinjamo s tem, da bi starostniku bilo najlepše doma v domačem okolju. Vendar pa zato morajo biti ustvarjeni pogoji, da bo lahko živel dostojno, kvalitetno življenje v domačem okolju. Veste, da so se časi spremenili, kaj se dogaja, da mladi pravzaprav enostavno nimajo več časa, so obremenjeni službami in enostavno so potem starostniki večkrat zaprti doma za zidovi in pravzaprav je njihova kvaliteta življenja skoraj tako rekoč na nuli. No, doma oziroma v domačem okolju bi potem bilo potrebno tudi poskrbeti za druge stvari, kot je infrastruktura, urbanistične prepreke, komunikacijske ovire, informacijske ovire in podobno. To vse torej je potrebno, da bi zagotavljali potem neko normalno življenje starostnikom v domačem okolju. Prej smo se dotaknili, ali se gospa Gorjupova dotaknila tudi problema demence. Ja, to je pa velika težava in v domovih jo obvladujemo z velikimi napori, kajti vedno več je takih ljudi, ki jih je prizadela ta bolezen, premalo smo osveščeni, premalo o tem vemo in zdaj seveda se v domovih trudimo, izobražujemo kadre, tudi izobražujemo svojce in vse tiste zainteresirane občane, ki si želijo kaj več vedeti o tej bolezni. Naprimer, pri nas v domu imamo mesečno enkrat tako zvani Alzheimer kafe,
na katerega so vabljeni od naših stanovalcev, njihovih svojcev, tudi ostali občani, ostali uporabniki, tako da jih potem tukaj seznanjamo s to boleznijo, se pogovarjamo, razpravljamo o tem in poskušamo pač na tak način, na tak način približati ljudem to zahrbtno bolezen. Kader v domovih pa izgoreva, kljub temu, da trdim, da je večina kadra strokovno usposobljenega, da je večina kadra prijaznega, da imajo v sebi neko empatijo, da si prizadevajo biti prijazni do starostnikov. Seveda pa veste, treba vseeno razumeti, ne, da pa vse ima svoje meje, ne, in da dejansko ti ljudje izgorevajo. In včasih, ko preberem kakšen članek, ki je morda malo negativno naperjen proti domovom oziroma dajo kakšno informacijo, ki ni ravno prijetna, ne, da se to in to zgodilo, da je bil nekdo neprijazen, da so se mamo tako ali tako ravnali, seveda se malo zgrozim, pa se vprašam, če je, zakaj je prišlo do tega, ne, in verjetno tudi tisti, ki so o tem pisali, niso bili dovolj kritični, niso tudi druge strani povprašali, kako je s tem. Ne. Marsikdaj se namreč v medijih znajdejo informacije, ki so samo enostranske, kar pa mislim, da ni dobro in da ni prav. No, zdaj bom zaključil s tem, da bi povedal še svoje mnenje, da bi v tem trenutku bile najbolj optimalne rešitve za trenutno zagato, v kateri smo se znašli, povečanje zmogljivosti v domovih, ter razne oblike sodobnejših nekih bivanjskih skupnosti, seveda pa tudi zvišanje standardov skrbe starostnikov, tudi z nego na domu in dodatno pomočjo. Pomembno vlogo pa seveda igra tudi prostovoljstvo, to vsekakor, ki je že sedaj tudi v domovih precej razvito, slišali pa smo tudi malo prej nekaj več o tem. Predvsem pa mislim, da je potrebna skrb za ustrezno usposobljene kadre na področju socialnega varstva in zdravstvene nege, pri čemer pa je nujno potrebno prenoviti normative. Če tega ne bo, potem bomo zašli v slepo ulico. Čeprav v domovih starejših še vedno teče veliko stvari pravzaprav na etični pogon, brez denarja v bistvu, bo vendarle potrebno razmisliti o drugačnem pristopu v celostni oskrbi za starejše pri nas v Republiki Sloveniji. Prav bi bilo, da bi se vsi, tudi odločevalci na področju socialnega varstva, zavedali, da lahko že jutri potrebujejo katero od storitev, ki jih ponuja tudi institucionalno varstvo za starejše, ki torej v bistvu nadomešča, dopolnjuje ali zagotavlja funkcijo doma ali lastne družine. Hvala lepa. Zdaj se vam zahvaljujem. Verjetno je vsakemu od vas, ki sedite v tej dvorani, ne, jaz sem v isti kategoriji, ponavljam, to, kar danes poslušamo v tej razpravi na zelo visoki ravni, na visoki strokovni ravni, na visoki ravni želje po angažiranju in lastnem in vključevanju drugih. Ne. Nekako zgodba o nas, o vsakemu od nas, vsi mi se srečujemo z temi problemi. Mislim pa, da je izredno pomembno, da se o teh problemih javno pogovarjamo. Ne. Medtem, ko sem vas poslušal, ko ste govorili o zakonodaji, o sistemski ureditvi teh problemov, dejstvo je to, da prvič večino zakonov in sistemskih rešitev pišejo mlajši ljudje, ne? Brez empatije, brez osebnega izkušnje, kaj to pomeni, ne? Življenje gre tako hitro, da malo kdo pri nas ima čas pomisliti ali pa da si vzame čas pomisliti, da bo tudi on kmalo starejši. A ne? Fantastično hitro gre čas. Verjetno vsakemu od vas tudi. Ne? Mene je groza, kako gre čas. Ne? Tudi zaradi načina življenja, ki ga imam. Ne?
zdaj tukaj, zdaj tam in gre hitro. Ampak vsem, vsem nam mineva čas in čim starejši si, tem hitreje ti mineva čas. In mlajši ljudje se tega ne zavedajo. Večina se tudi ne zna identificirati za problemi starejših. Ne? Poznajo recimo sam problem eventualno svojih staršev. Ne? Ampak širših vprašanj, teh, o katerih ste vi govorili danes, ne? O tem se pa premalo govori v družbi. Ne? Ker če bi se, potem bi se tudi standardi vzpostavili. Ne? Potem ne bi bilo tako težko sprejeti zakon o dolgotrajni oskrbi, na primer. Ne? Ali pa bi se drugače pogovarjali, v drugačnem tonu tudi o tem, kaj je minimalno znesek za to, da se dostojno živi. Ne? Mlajši človek lahko zasluži več, ne? Mu to ni problem. Ko si starejši in imaš 50% plače tiste, oziroma plačila tistega, ki si ga imel, ko si delal, ne? Potem je to čisto druga muzika, drugi milije, drugi izziv za življenje. Ne? In meni recimo kot enemu od ljudi, ki je v tej zakonodajni sferi, ne, čeprav Evropski parlament ne odloča o nobenem problemu, ki se neposredno tiče določenih držav. To je v pristojnosti domače zakonodaje. Ne. Vendar pa je tudi pri nas trend, ne, da se čedalje bolj konkretno pogovarjamo. Ne, ne, in da se pogovarjamo o posamičnih problemih, ne, z željo, da se vzpostavi zavest o tem, da je potrebno imeti više standarde, više zahteve. Ne. Jaz ne bi več o tem, jaz bi kar dal besedo zdaj našemu zadnjemu panelistu, gospodu Otu Grdini, mlademu raziskovalcu, podarjamo tukaj, piše mladi, ne, ne vem, je to status mladi raziskovalec? A, to je status, nekaj vi ste tudi mladi sicer. Upam, da ne boste že v naših letih pa še vedno mladi raziskovalec, ne, pol, če je to status. Lahko bi bil teoretično, to je tako, kot so asistenti nekateri, ne, celo življenje je asistent ali pa docent. No, vi ste mlad človek tudi in seveda nas bo zelo zanimalo, kako boste vi govorili o enem specifičnem problemu starejših ljudi, namreč, da se mi več ne znamo tepst, ne? Ne? In si tudi ne želimo fizično braniti, ne? Je pa dejstvo, da so starejši izpostavljeni nasilju. Vsi smo izpostavljeni, ta svet postaja vedno bolj nasiljen, ne? Jaz se ukvarjam z svetom in sem zgrožen nad tem, da se danes že pogovarjamo o tem, da je vojna realnost, ne? Da se moramo oborožiti. Američani že spijo šmajserjem pod polštrom. Ne? Skratka, jaz si ne želim, da bi mi imeli v Sloveniji ljudi, ki bi šmajserjem spali pod postlo. Bojim se, da nekaj takih imamo. Ne? Jaz mislim, da tudi v Sloveniji bi lahko bolj razmišljali o tem, da bi se dalo za ceno enega tanka zgraditi dom za starejše. Ne? In da to pristajanje na pritiske, da se moramo oborožiti, da moramo dajati 2% bruto nacionalnega produkta za orožje, jaz mislim, da to Sloveniji apsolutno ni potrebno in da ni treba slediti ukazom, da moramo dati hlače dol, če nam nekdo to reče. Ne? Jaz se s tem ne strinjam. Ne? In mislim, da je popolnoma nepotrebno, da nas nihče in da nas prihodnost ne bo ocenjevala po tem, kako smo znali biti sluge, kadar nam nekdo nekaj ukazal. Ne? Skratka, sredstva so, denar je, vprašanje je, kako ga ti razporejaš. Ne? Ali ga razporejaš v takšne projekte, kot je TEŠ, ne? Ki je verjetno srečo eno dolino, ne? Ampak v Sloveniji imamo zelo veliko takšnih dolin. Jaz sem temu projektu nasprotoval od vsega začetka. Ne? Ne? In je v bistvu neka politična mafija tole spravila skos. Ne? Danes pa plačujemo. Ne? Bojim se, da ne bomo nasedli na podobno čer za to euforijo
oboroževanja. Ne. Jaz sem pogledal spisek tega, kaj vse naj bi kupili, ne, in sem se zgrozil. Ne. Ne. Kaj bo nam to? Mi lahko pomagamo tistim, ki so v težavah, tudi na druge načine. Ne. Pa sebi lahko pomagamo tudi na drug način. Gospod Grdina, vi boste govorili o razmišljanju mladega raziskovalca o tem, kaj je fenomen rastočega nasilja nad starejšimi in med starejšimi, pravite, kot nek fenomen, ki je fenomen neke čedalje bolj agresivne družbe in okolja, ampak tudi že pereč družbeni problem v Sloveniji. Ne? Vsak dan, če beremo Črno kroniko, je več poročil o nasilju. Prosim, gospod Grdina. Najlepša hvala, hvala za povabilo in hvala za besedo. Kot je gospod Vajgl že omenil, ne, jaz prihajam iz Fakultete za družbene vede, tam sem mladi raziskovalec, to pomeni hkrati raziskovalec in hkrati še doktorski študent. Jaz se torej s temami staranja in starosti ukvarjam akademsko, ne, torej do zdaj smo slišali zelo veliko primerov iz prakse. Jaz iz svojih izkušenj še ne morem soditi in tudi nekaj let še ne bom mogel. Hkrati pa tudi, kot pravim, no, o teh stvareh včasih povprašam za nasvet modrejše od mene, ki so na določene teme že veliko pisali. Zelo pa se strinjam s tem, ne, da ni dovolj, da o teh stvareh samo nekako ločeno od sveta razmišljamo in pišemo v nekih člankih, vendar na te probleme aktivno upozarjamo, zato pozdravljam tudi to priložnost in to okroglo mizo, da se te probleme naslovi. Ne. Zdaj, eno od zadnjih, in to je še moja opomba kratka, preden začnem o temi, ki ni prijetna, je pa pomembna. Skratka je, ne, gospod Vajgl je rekel, ne, zakone pišejo mladi oziroma ljudje srednjih let. Ne. Enako velja v akademiji, ne, z starimi se pogosto ukvarja srednja generacija, ne, ki tudi v starost v bistvu projicira neke svoje predstave, kako si predstavljajo, kako si predstavljamo, da ne bi starost zgledala. Medtem, ko včasih pozabimo konc koncev vprašati stare kot pod kožo krvave in realne posameznike, kakšno starost si pa oni tudi sami želijo. Ne? In nekako s tem v mislih sem tudi delujem v zavodu OPRO, kjer se ukvarjamo z tem, da se trudimo te neke problematike, neke vprašanja, ki se dotikajo starih, prinašati v neko širšo javnost. Nasilje, ne, je bila ena tema, s katero sem se poglobljeno ukvarjal tako akademsko, kot tudi v sklopu zavoda. Recimo, govorili smo o problematiki tega takih ponižujočega pokroviteljskega odnosa do starih, ki ga danes pogosto srečamo. Govorili smo o problemih, etičnih problemih, ki jih povzročajo visoki izzivi oskrbovanje ljudi z demenco. Govorili smo o nasilju nad starimi moškimi, govorili smo o razno raznih problematikah od mobinga, ki se dogaja nad starimi zaposlenimi, torej malenkost mlajša starostna skupina, pa vendarle, recimo 50 plus nekje. Tako da v bistvu sam resnično menim, no, da so te teme pomembne, da je treba o teh temah več govoriti, ne. In zato bi tudi danes v bistvu z vami delil nekaj razlogov, zakaj bi bilo potrebno o nasilju nad starimi in med starimi več govoriti. Zakaj govorim nad in med? Skratka, nad starimi je nekako širša definicija, se pravi vključuje kot storilce nasilja tudi družinske člane, tudi oskrbovalce, formalne, neformalne,
in v bistvu vse druge ljudi, tudi iz drugih starostnih kategorij, ne, med tem, da ko govorimo o nasilju med starimi, ne, tukaj pa gre dejansko za nasilje enega starega človeka nad drugim, najpogosteje v partnerskem razmerju, torej bi lahko govoril tudi o partnerskem nasilju med starimi, ker je bila tudi tema moje magistrske naloge. Zdaj, popolnoma nasplošno, ne, če nekako za uvod povem, ne, je to, da je nasilje značilno in se pojavilo v vseh družbah. Ne. Skratka, pojavilo se v vseh družbenih skupinah in ne diskriminira glede na spol, rasno pripadnost, versko pripadnost, ne, in seveda tudi stari tukaj niso nobena izjema, niso iz tega izuzeti. Ne. Zdaj, verjetno se vsi strinjamo, ne, da je nasilje, predvsem fizično nasilje v kakršnikoli obliki, potrebno obsoditi, ne, kajti noben cilj pravzaprav, po mojem mnenju, no, ne upravičuje nasilja kot sredstva. Je pa, ko govorimo o nasilju, ne, definitivno problem, ko zapademo v to neko tanko črto, ne, nekih bolj subtilnih oblikah nasilja, kot so recimo psihološko nasilje, ne, je težko definirati, težko ga je v bistvu preprečevati in težko ga je sanirati. Ne. Ko govorimo o starih, ne, se moramo pa tudi zavedati, da poleg teh klasičnih oblik nasilja, torej fizičnega, psihičnega, spolnega, ekonomskega, ne, obstajajo tudi posebno specifične oblike nasilja, ne, na katere moramo biti še posebej pozorni. Ne. Recimo, kar se pojavlja v literaturi, ne, prisilno hranjenje. Ne. Stari ljudje včasih potrebujejo več časa, da pojejo obrok, ne, in oskrbovalci, ki za njih skrbijo, pa ne bodo to družinski člani ali formalni oskrbovalci v domovih, ne, se včasih, ravno recimo smo slišali probleme z normativom, ne, skratka se dogaja, da so preobremenjeni in si ne morejo privoščati dovolj časa posvetiti, da nahranijo neko osebo, ki tega pač ne more storiti sama. Velik problem je omejevanje gibanja, ne, se pravi sploh, če človek ni sposoben, da se prosto sam giblje okoli, ne, tukaj so včasih problem neprilagojeni prostori, neprilagojene hiše, ko recimo človek ostaja, star človek ostaja sam doma v hiši, v drugem nadstropju, pa ne more prideti, ne vem, po stopnicah do drugih prostorov. Dogaja se to, da se jim neupravičeno daje kakšna zdravila, ne. Tukaj so problematična predvsem pomirjevala, ne. Slišijo se zgodbe, ne, ko se ljudem pred spanjem, ne, v hrano zameša pomirjevala za to, da tisti, ki zanje skrbijo, lažje spijo. Hkrati, ne, tudi en od problemov, s katerimi sicer se v Sloveniji mogoče še ne soočamo, tako, ker imamo relativno dobro financirano javno zdravstvo, vendar v drugih državah je tudi to velik problem, ne, ko se staremu človeku odreče zdravljenje zaradi tega, ker je prestar in je škoda denarja, da bi ga namenili njegovi oskrbi. Ne. Problemi so tudi, kot sem že omenil, je, kadar se z starim človekom ravna kot z otrokom, ne, tukaj se ga nekako poutroča in to ima lahko hude psihične posledice. Se pravi, čeprav mogoče na prvi pogled ne deluje kot neka zelo resna oblika nasilja, ne, nekatere študije nakazujejo na to, ne, da bi tak pokroviteljski odnos do starih ljudi lahko recimo pospeševal tudi bolezni, kot je demenca, ker konstantno vzdržuje raven pogovora na nižji ravni, kot je sicer ta človek kognitivno sposoben in potem te sposobnosti, se pravi, upadajo hitreje. Pogost problem je, da povzročitelj nasilja žrtvi preprečuje stike s prijatelji, preprečuje mu upravljati vsakdanje dejavnosti. Velik problem je tudi ekonomska zloraba, ker se staremu človeku nekako sistematično jemlje njegove prihodke in to nepooblaščeno. Ne. Včasih prihaja tudi tako daleč, da se za njegovim hrbtom, recimo goljufivo, prodaja njegovo premoženje. Ne. Kakšni avtomobili so najhitrejše tukaj na spisku.
Kakorkoli, no, teh specifičnih oblik nasilja nad starimi je kar nekaj in se mi zdi, da kljub temu, da se že dolga leta zavedamo, da to je problem, ne, mislim, da so pri nas to leta 2000 prvi upozorili v Gerontološkem društvu Slovenije na problem nasilja nad starimi, ampak vsekakor, ne, tudi v raziskovalni sferi, iz katere prihajam, je raziskovanje tega problema podreprezentirano in ne samo v Sloveniji, temveč tudi na globalni ravni, kar pa vodi v zaskrbljujoče pomankanje vednosti o vzrokih in posledicah nasilja, razširjenosti nasilja, kakšna je dinamika, kakšen je kontekst, kakšne so strategije, ki jih ljudje uporabljajo, ko se soočajo z nasiljem. Skratka, velika ta vprašanja še ostajajo neodgovorjena ali pa so neodgovorjena le delno. Zdaj, v Sloveniji, ne, realnih podatkov o razširjenosti nasilja nad starimi pravzaprav ni. Ne. Stopnja prijav nasilnega vedenja je zelo nizka, ne, in podatki o nasilju nad starimi tudi niso centralno zbrani. Kaj pa vendarle vemo? Jaz sem za danes pripravil nekaj podatkov, ker sem jih potegnil iz več različnih raziskav, ker, kot rečeno, te podatki še niso nekako zbrani, ne obstaja nobena institucija, ki bi se s tem ukvarjala in dolgoletno zbirala podatke z tega področja. Se pravi, iz slovenske policije sem dobil podatke, se pravi, o žrtvah nasilja v družini, ki so bile starejše od 60 let in sicer za obdobje od leta 2010 do leta 2015 je policija v bistvu obravnavala le 1170 žrtev v tej starostni kategoriji, kar pomeni manj kot 200 primerov na leto. Ne. Podobno nizke so statistike tudi Centra za socialno delo, našel sem podatek za leto 2014, ko so recimo obravnavali 401 žrtev, ki je bila starejša od 60 let. Zdaj, problem, ne, tovrstnih statistik je seveda v tem, da najdemo le primere, ki so bile tem institucijam nekako navedene oziroma so jih te institucije obravnavale. Ne. Kar pomeni, da gre ponovat za te najhujše oblike nasilja, ponovat za neko dlje časa trajajočo zlorabo, ki pa je pravzaprav le vrh ledene gore. Ne. Veliko manjših in bolj sporadičnih oblik nasilja ostaja skrita v teh statistikah. Na srečo, ne, imamo v Sloveniji recimo veliko tudi angažiranih skupin, ki se ukvarjajo z raziskovanjem nasilja nad starimi. Ena od prvih raziskav z tega področja je naredil takrat še Urad za enake možnosti in sicer leta 2003, ki so gledali, ne, v katera starostna skupina od starih je najbolj ranljiva oziroma najbolj deležna psihičnega in fizičnega nasilja. Ugotovili so, da je to starostna skupina nad 75 let in da so najpogostejši povzročitelji tega nasilja partnerje. Istega leta je Inštitut Antona Trstenjaka opravil podobno raziskavo, kjer pa so ugotavljali, da so v bistvu večinski povzročitelji otroci in morda ne partnerji, ne? Ker kaže na problem tega medgeneracijskega nasilja. Ugotovitve tam so tudi pokazale, ne, da je bil največji delež starih, ki so bili deležni nasilja nekje star med 75 in 85 let in da je bilo največ zlorabljenih oseb samskih, odovelih ali ločenih, slabšega zdravja in odvisnih od drugih, ne, kar bi se pomembno opredeljuje profil žrtev, na katere moramo biti še posebej pozorni. Iz leta 2006 je na reprezentativnem vzorcu bila narejena raziskava nasilja v družinah in po tej raziskavi je pokazalo, ne, da vsaj eno družino, v katerem je prisotno nasilje nad starejšimi, pozna 13,6 odstotkov respondentov, ne, ker vidimo, da je bistveno višji delež od teh, ki so zaznani v statistikah in verjetno bo tudi gospa Gorjup lahko potrdila, da te, ki delajo za starimi na terenu, zasledijo bistveno več zelo hudih zgodb, kot so, se pravim, predstavljene v uradnih statistikah. Dober vir informacij, ne, za proučevanje nasilja nad starimi pa so tudi zdravstvene ustanove.
namreč iz zdravstvenega sektorja, mogoče bi izpostavil tukaj gospod dr. Kopčevar Guček, ki je upravljal cel kup raziskav v svoji doktorski disertaciji. In med njimi recimo imamo tukaj le podatke za multicentrično presečno raziskavo iz leta 2010, ki je pa pokazala, ne, da med vsemi obiskovalci družinske medicine, ne, so v bistvu starejši od 65 let najmanj izpostavljeni psihičnemu in fizičnemu nasilju. Se pravi, med vsemi, ki so bili nasilju izpostavljeni, je bilo starih konec koncev le 15,6 odstotkov takih, se pravi, ki so bili starejši od 65 let. In mogoče še kot zadnjo raziskavo bi omenil še projekt Pond si zdrav, ki so ga delali na ZRC SAZU-ju. Tukaj so upravili več raziskav o prepoznavi in obravnavi nasilja nad starejšimi v sklopu zdravstvene dejavnosti. In ta raziskava je spraševala zdravstvene delavce in ugotovili so, da večina zdravnikov v bistvu ne prepozna tega ukrepanja kot v primeru, da zaznajo nasilje v družini, ne ukrepa kot del svoje zakonske obveznosti, čeprav žrtvam ponudi pomoč in podporo, pa ne upošteva predpisanega protokola, ki je, se pravi, da skličejo nek multidisciplinaren tim, obvestijo Centra za socialno delo in podajo problem naprej. In kot razlog, zakaj se to dogaja, no, so pa izpostavili v bistvu, gre za pomankanje znanja in izkušenj, komunikacijskih veščin, ne, ki pa po besedah zdravstvenega osebja ne izhaja iz odsotnosti nekega sistematičnega in celovitega izobraževanja na tem področju, kar je verjetno sigurno ena od izzivov, s katerimi se lahko soočamo in srečamo v prihodnosti. Zdaj, ko govorimo, ne, o starejših žrtvah nasilja, ki pridejo k zdravniku, ne, ali k drugim strokovnim službam, pa bi mogoče še izpostavil en drug problem. Ne. Žrtvam se, njihove simptome, ki so lahko posledica nasilja, se pogosto pripisuje starosti same. Zdaj, če je nekdo zbegan, če je nekdo rata nenadno tih, če se zapira vase, ne, se to interpretira kot del te patološke starosti, ne, in se ne gre tako poglobljeno raziskovati, kakšni so možni vzroki za to, kot na primer, če podobne simptome odkrijejo pri otrocih. Kakorkoli, ne, zaradi tega, ker pravzaprav dobrih in usklajenih podatkov v Sloveniji nimamo, ker teh raziskav, o katerem sem zdaj govoril, ne moramo neposredno primerjati med sabo, ker nimamo ustrezne usklajene metodologije, ker nimamo standardiziranih definicij nasilja, okoli katerih bi se lahko zedinili. Ne. Nimamo v Sloveniji niti neke usklajene strategije za raziskovanje nasilja in tudi nimamo celovite javne politike, ki bi ustrezno zaščitila starejše žrtve nasilja. Mogoče najbolj očiten primer tega je, ne, da nobena od varnih hiš v Sloveniji ni prilagojena starejšim žrtvam nasilja. Zdaj, zakaj, ne, pa je to zares problematično, ne? Zdaj, nasilje nad starejšimi, sploh to, ki se dogaja v kontekstu družine ali pa celo v kontekstu partnerstva, ne, je problematično, ker se dogaja v kontekstu intimne navezanosti. Ne? In je v primerjavi z nekim drugim nasiljem, ki ga povzroči neznanec, daljši in ponavljajoč se proces in pogosto, ne, gre pa tudi za odvisnost žrtve od povzročitelja ali obratno, ne, odvisnost povzročitelja od žrtve, zaradi česar pa dejansko tudi za ostale države nimamo nekih realnih podatkov o obsegu zlorab. Zdaj, še ena specifika starih kot starostne kategorije pa tudi ta, da stari v nasilju nad njimi redko spregovorijo. Ne? Zakaj? Prvič, kot velato za druge starostne skupine, ne, se bojijo povračilnih ukrepov in dejanj partnerja, recimo, s katerim si delijo gospodinstvo, dejanj otroka, s katerim živijo, ali pa so nemalokrat od njega odvisni, ali pa zanj skrbijo in se čutijo do njega odgovorni, ne, in si zaradi tega ne upajo
reagirati na, na nasilje. Hkrati, in to pa velja predvsem za recimo partnersko nasilje, ne, pojav nasilja v partnerski zvezi vidijo kot osebni neuspeh pri vzdrževanju ljubečega partnerstva, ki je nek ideal v naši družbi, ne, in ga v bistvu doživljajo kot sramoto in se bojijo, ne, da bili zaradi tega nekako ožigosani, stigmatizirani v, v skupnosti, v kateri živijo. Ne. Češ, niste uspela lepo peljati svoje zakonske zveze, zdaj pa imata nasilje. Ne. Drugič, ne, ker doživljajo nasilje kot del zakonske zveze, zato je primer sploh, ker so zakonske zveze v tej starostni kategoriji ponovat dolge 40, 50, 60 let, ne, je velik del tega nasilja, sploh če se pojavlja dlje časa, normaliziran, se pravi, se ga ne jemlje kot nekaj, kar je narobe, ampak se ga jemlje kot nekaj, kar je popolnoma sprejemljiv način reagiranja na mogoče neka nesoglasja in se tudi stari potem ne dojemajo kot žrtve, tudi če jih vprašamo ali doživljajo kakšno nasilje. Hkrati, ne, nasilje, ki se dogaja v družinah, v Sloveniji zelo velja za stvar zasebnosti, nekaj, kar moramo v družini rešiti sami in nekaj, v kar se drugi nimajo kaj vtikati in smo zaradi tega tiho in probamo sami reševati te probleme. Občuten pa je tudi, ne, in to se izkaže v več intervjujih, ki sem jih bral, ne, da je mnogih strah, da bodo mogli zadnja leta svojega življenja potem preživeti sami. In se jim zdi, da tolerirajo neko manjšo obliko nasilja, ne, od tehta to, da bi mogli se znajti na svojem. In kot mogoče nek zadnji razlog, ne, sploh če imajo dolgoletno izkušnjo z nasiljem, so lahko na stare leta že tako zelo izolirani, nimajo neke visoke samopodobe, ne, in pravzaprav bi bilo neverjetno od njih pričakovati, da bodo sami od sebe zbrali ukrep, zbrali pogum, no, za ukrepanje. Zato so inicijative, ki se ukvarjajo s tem problemom, še tako, še toliko bolj potrebne. In mogoče zadnjič, pri starih, ne, gre tudi stari so dvojno stigmatizirani kot žrtve nasilja. Prvič, kot žrtve so pogosto javno šikanirani v smislu, da se jim ne verjame, da se povzročitelja upravičuje in nanje prenaša krivdo v smislu, kaj si pa počel, kaj si pa počela, da si si to zaslužil, zaslužila. In drugič, ne, stare se v javnosti ne, nemalokrat obsoja zaradi njihove tako neproduktivne vloge v družbi in se jih prikazuje kot breme družbi. In v sklopu tega ne moram reči, da se mi zdi, da je nenaslavljanje tega problema v bistvu nek pokazatelj neke širše družbene indiferentnosti do kršitev pravic starega človeka, se pravi, gre za nespoštovanje dostojanstva, telesne integritete, pravice do samoodločanja v lastnem življenju in v identiteti, torej nespoštovanje do pravic, ki so kršene ob vsakem nasilnem dejanju. In v primerjavi z mlajšimi družbenimi skupinami, izjema tukaj so seveda otroci, ne, so lahko posledice nasilja nad starimi in posledice nasilja v družini, kam velik del tega nasilja uvrščamo, lahko za stare seveda resnejše in dolgotrajnejše, se so fizično in socialno šibkejši, se težje branijo oziroma težje pobegnejo, imajo manjša socialna omrežja ali so celo izolirani, doživljajo več zdravstvenih zapletov, počasneje okrevajo in verjetneje jemljajo zdravila. Tukaj bi mogoče posebej izpostavil psihotropna zdravila, za katera, ne, istočasno velja, da spodbujajo agresijo in hkrati onemogočajo ali otežujejo samo obrambo. Ne. In za agresijo pa vemo, da povzroči novo agresijo, ne, ker lahko vodi v nek vzorec, rečemo, neke nasilne interakcije. Zdaj, mogoče bi v bistvu na tej točki, zdaj je tale nagovor zaključil z mislijo, ne, da se reševanje nasilja ne sme prepuščati reševanju v zasebni sferi, ampak se ga mora naslavljati kot družben problem. Že, če bi gledali samo z vidika prava, ne, lahko rečemo, da nasilje v družinah ni stvar
posameznikov, ampak vprašanje varnosti državljana in državljanke oziroma gre za spoštovanje njegove osebne pravice do varnosti. Iz sociološkega vidika ne, pa je nasilje nad starimi v prvi vrsti posledica nekih neenakih razmerij moči, posledica boja za moč in nadzor nad različnimi segmenti populacije, družinskimi člani, oskrbovalci in partnerji, ki ga moramo nekako nasloviti na način, da damo starim večjo moč in večjo besedo. Toliko, hvala. Hvala lepa, gospod Grdina. Zelo dobro argumentirano in zelo, rekel bi tudi, z neko empatijo ste nam spregovorili o nekem fenomenu, ki zadeva vse starejše ljudi. Ne. Medtem, ko ste govorili, sem jaz tukaj pobrskal, ne, kaj se dogaja za tem problemom v svetu in celo v Evropski uniji. Poteka inicijativa za to, da bi se sprejela konvencija o proti nasilju nad starejšimi ljudmi. Moram reči, da bom pogledal malo, kaj se pravzaprav na tem področju dogaja. In še en zanimiv podatek, ki sem ga zdaj tako mimo grede zbrskal, je, da je tega nasilja nad starejšimi, ne, več v najbolj razvitih državah, kot v najrevnejših državah na svetu. Ne. V Evropi je strašljivo veliko tega nasilja nad starejšimi, na primer na Švedskem. Ne. Kdo bi si mislil? Ne. Jaz sem 4 leta živel na Švedskem in nisem se zavedal tega, ne, da bi lahko mlajši Švedi svojo aroganco sproščali nad starejšimi ljudmi. Ne. 5-krat večje nasilja nad starejšimi na Švedskem kot v Bangladešu, ne, ali pa v nekje v Afriki. Ne. Očitno je v tehle nerazvitem delu sveta spoštovanje do starejših, ne, nekje ena neka vrednota, pravzaprav neka kohezivnost teh družb. Ne. S tem smo mi izčrpali razpravo naših panelistov, jaz bi se vsem lepo zahvalil, bi pa vas ojunačil, če ima kdo kakšno vprašanje, če ima kdo kakšen komentar tega. Jelena je ostala grozeče, ne, ker to že, smo že nekje prekoračili čas. Ne. Imamo servirano kosilo in v kuhni pravijo, da ne bo dobro, če se bo shladilo in pogrelo, ne, pogreta juha nikoli ni dobra. Ampak nekaj minut si bomo vseeno vzeli za to, da za vaš odziv, za vaše komentarje, pa prosim, če prosim, vi ste rekli prvi, potem bo počupan. Tako. A lahko sam sekundo? Da bo enkrat ženska prva. 6 let sem upokojenka, Stanka Primož. Izpostavljen je bilo vrsto problemov. Zdaj, da gre tudi starejša generacija s časom naprej, kaže na to, da sem si kar neke zadeve na mobitel pisala. Problem nizkih pokojnin pod pragom preživetja in kot je Silva tudi povedala, je ta problem zelo pereč na našem področju. Ker sem nekoč bila direktorica davčnega urada na Ptuju in mi je poznana problematika nizkih osebnih dohodkov, je seveda zame to logična posledica, kajti smo nekje na robu države odmakljeni od vseh dogodkov in seveda odmakljeni tudi od umnega gospodarstva. Neustrezni zakonske normative, se strinjam, seveda dolgotrajna oskrba zakonodaja bi že zdavnaj morala biti sprejeta in seveda so zastarili tudi vsi normativi na področju Centra za socialno delo. Naj povem, da sem tudi članica sveta Centra za socialno delo v Ormožu in pa članica upravnega odbora Društva upokojencev v Ormožu in mi je problematika starejše populacije toliko seveda poznana. Izpostavil ste že zdajšnje pomankanje posteljnih kapacitet, kjer v Sloveniji je že zdaj čez 8 tisoč
postelj manjka, kaj šele bo čez nekaj let, saj vemo, da se staramo, dviguje se tudi življenjska doba in se pravi, naša politika se pravzaprav ne odziva. Jaz osebno pa mislim, da imamo preveč razdobljeno skrb za starejše. Na eni strani imamo tu lokalne skupnosti, ki namenjajo določeno kvoto denarja. Na drugi strani imamo seveda center za socialno delo, ki skrbi tudi za starejše. Imamo potem še seveda tudi razno razna društva, če se ne motim, tudi spominčice skrbijo za demenco in izvajajo predavanja. So trendi seveda preko Zveze društev upokojencev, program Starejši za starejše in ne glede na to, če smo v programu ali nismo, upokojenci skrbimo za svoje sovaščane na primeren način, da spostavljamo povezave. Ampak enotno vsemu temu je pomankanje denarja ali pa nepravilno razporejanje denarja. Sama osebno sem pa prepričana, da še danes naprej delamo bodoče socialne reveže, ker je zajamčena plača znatno preniska. Če vzamemo, da znaša zajamčena plača danes nekaj čez 800 evrov, 880, in če od tega odbijemo davke in prispevke, dobimo nekaj čez 600 evrov pokojninske osnove, če od tega vzamemo 58%, ki po spis 2 se izračunava pokojnina, bomo dobili pokojnino pod 400 evrov. Ta prizadevanja, ki so bila, gašenja ognja, bi jaz rekla, za najnižjo pokojnino pod 500 evrov, je sicer vredno, ampak tudi po drugi strani napačna. Mi bi morali mlade generacije sedanjim zaposlenim zagotoviti vsaj tako zajamčeno plačo, ki bo potem izračun prikazal pokojnino višjo od 500 evrov. Če bomo to zagotovili, tudi najverjetneje ne bo toliko nasilja nad starejšimi, ne, ker jaz sem se vedno, ko ste razlagal zelo dobre statistične podatke, primere od policije, centrov za socialno delo in tako dalje, ampak nekje razmišljala, ali je to povezano pomankanje denarja in povečanje nasilja nad starejšimi. Morda je, morda ni. Ne. Zdaj, edina stvar, kar se je v zadnjih letih uredila, je pravzaprav sprememba zakonodaje na tem področju, da se je malo ublažil ta prag zveze z varstvenim dodatkom z našega lokalnega območja. Vem, da se je znatno povečalo število upravičencev do varstvenega dodatka, sedaj, ko ni več teh ostrih zakonskih sprememb. Ampak veste, tudi tu so hude težave. Takrat, ko je bil ta predpis uveden, je prišel k meni, takrat sem še delala, eden zelo jezen, ker nismo mogli sprovesti kupoprodajnih pogodb, s katero bi njegovi starši prenesli nepremičnine njemu. In je rekel, glejte, zaradi tega, ker tega ne moremo urediti, ne more iti jaz in moja družina na smučanje. To je tipičen primer zlorabe sistema za doseganje večjih osebnih koristi. Vedno je tu treba gledati eno in pa drugo stran. Skratka, moje želje ali pa moj cilj ali pa moj predlog je, da se poskuša izpostaviti problematika nizkih osebnih zajamčene plače in s tem potem tudi izračun primerne pokojnine za starost in da bi se poskušalo poenotiti ali pa vsaj povezati vse institucije, ki si danes delijo skrb za starejše. Skupaj smo lahko močnejši. Hvala lepa. Spoštovano predsedstvo, spoštovani poslanec, gospod Vajgl, najprej seveda iskren pozdrav, da ste našo čas prišel v Ormož ali na to naše področje. Čestitka za vaš trud, vaše prizadevanje v Evropskem parlamentu, da je ta projekt in da je ta zadeva okrog starejših dobila to priznanje. Moram reči, da od samega začetka seveda spremljam to zadevo,
Vse sem bil kot predsednik Medobčinske zveze društva upokojencev 12 let, tako ali drugače bolj vpet v ta projekt, ki so ga izvajala naša društva. Od začetka sem ga seveda podpiral in tudi danes imam pozitivno mnenje do tega, čeprav pa mislim, da je čas, da določene stvari znotraj projekta pristopa k temu, kako se izvaja, v kolikšni meri in kje in kako se zadeve tudi evidentirajo, vodijo, da je to potrebno določenih sprememb, pa bo projekt še naprej živel. Slovenija ima v ustavi deklarirano, da je socialna država. Vendar, veste, z tem denarjem, ki ga Slovenija prispeva za projekt, nekako tudi ne najdem pravega izraza, se nečemu odpoveduje v večji meri, kar bi bilo potrebno, pa saj si boste starejši sami sebi nekako tudi že pomagali z minimalnimi sredstvi, ki jih za to namenjamo. Tako bo najverjetneje potrebno temu projektu v prihodnje zagotoviti več sredstev, ne nazadnje pa tudi v okviru lokalnih skupnosti. V občini, naj rečem, imamo do starejših pozitiven odnos. V 20-članskem občinskem svetu smo 4 svetniki Desusa. Na drugem mestu, nekako. In vse skozi seveda si prizadevamo, da se stvari za starejše urejajo, kolikor je pač v okviru financ to možno. Pri vseh proračunih smo do zdaj v zadnjih letih zagotovili dovolj sredstev za domsko oskrbo, kajti veste, tudi tu se včasih pojavi kakšna razprava pa kakšna misel, no, pa ne bi dali 560 tisoč za to, ampak mogoče 460 tisoč, pa se bojo že nekako ljudje znašli. Ampak vedno vsa leta je za to v proračunu dovolj sredstev. Tudi zagotovimo dovolj sredstev za pomoč na domu. Ne nazadnje moram reči, pred par leti je občina kupila eno hišo, eno vilo, v neposredni bližini našega centra starejših občanov, ki je novejšega datuma in je urejen, enoposteljne, dvoposteljne sobe maksimalno. In v tej vili se je v lanskem letu uredilo 14 praktično manjših garsonjer, lepo urejenih. Velik prispevek k temu. Občina je vilo prenesla brezplačno centru na starejše občane. Glejte, problem pa imamo z zakonodajo v sosednji občini Sveti Tomaž, kjer bi želeli in imajo stvari dokaj daleč pripravljene, tudi finance, odpreti eno izpostavo ali manjšo dependanco Ormoškega centra, pa je problem z zakonodajo, okrog koncesije. Veste, ob takšni demografski politiki in situaciji, v kateri smo, kot je prej bilo povedano, v občini Ormož je najverjetneje ta procent starejših še višji. Mi smo v 10 letih iz občine izgubili 800 ljudi, je odkorakalo in odšlo. Pa ne moja generacija, ampak on mladincev. In to je seveda zaskrbljujoča zadeva, ki, če ne bo tudi drugačne politike v naši ljubi domovini do teh manj razvitih obmejnih področij, bo situacija čez čas še hujša. Mladi nam odhajajo. Občina se seveda trudi, mi imamo kar precej investicijskega denarja v okviru proračuna. Velike stvari se dogajajo na mnogih področjih, šolstvo, šport, bi rekel, tudi kultura in tako naprej. Ampak delovnih mest pa občina ne more odpirati. Zato pa seveda pritiskamo in želimo, da nas v domovini razumejo in da nam pomagajo na tistih področjih, kjer bi lahko. Mi smo komunikacijsko odrezani. Od letališča do Ormoža pa do skrajnega dela rabiš 2,5 ure, če se pelješ po vseh božjih predpisih. Če pa se ne, pa potem na vsakem drugem vogalu pa policija kasira. Že 10 let čakamo na to povezavo cestno.
nikakor ne pridemo skozi in se obljubljajo stvari iz dneva v dan, iz leta v leto. In moram povedati, da smo v Ormožu imeli že nekaj investitorjev, ki so prišli, pa so potem odmaknili in odmignili z glavo, ja, saj ste pa na nekem koncu, kjer je do vas težko priti, tako ali drugače. Tako da to seveda je problem, pa še tudi zakonodaja. Če zdravo, v sosednji Hrvaški, dva investitorja sta odšla tam v 14 dnevih, pa če verjamete ali ne, sta lahko začela graditi določene objekte. Sivi grataš malo višje še, predno dobiš vso dokumentacijo pri nas. Nažalost, takšna je pač situacija. In to še ne samo rečem, gradimo tudi zdravstveni dom, prizidek, kar je pomembna zadeva za starejše. Predvideva se, da bi dobili vsaj 3 do 4 specialistične ambulante. In kot sem dejal, pomoč na domu. Ura pomoči na domu stane 17 evrov in nekaj v našem domu. Občina prispeva 12 evrov. Ostalo je seveda prispevek posameznika. Jaz veliko hodim med člani stranke, tudi po moji dolžnosti, pa tudi med upokojenci. Bil sem na večini občnih zborov naših 8 društev upokojencev. In kaj jim razlagam? Ne takoj v dom. Poskušajmo najti obliko, da ostane starejši človek v svojem okolju, v katerem je odraščal, živel dolga leta. Kajti odhod v dom, priznamo, še tako urejen. 100% z vsemi zadevami, ki jih starejši potrebuje, je ta odhod in ta sprememba šok. In marsikdo se zaradi tega najverjetneje tudi hitreje poslovi na veselje koga. In glejte, zdaj, kaj storiti? Nekaj več denarja bo potrebno zagotoviti za to. Na vsak način v okviru države. In če bomo mi na naslednjih volitvah dobili več poslancev v parlament, je potem to edina šansa. Tako za pokojnine, tako za denar, ki se bo namenjal tudi za te stvari, za reševanje problemov starejše generacije. Danes sem v Delu prebral. Predlog je in naj bi se v maju zgodila uredba, po kateri bi lahko na kmetijah imeli starejše ljudi, tam, kjer že imajo starejšega človeka, da bi lahko vzeli na domsko oskrbo dnevno do 12 ljudi, za celodnevno oskrbo pa do 6 ljudi. Seveda pogoji pa morajo biti ustvarjeni, da nekdo z starejšim ve delati, da so odnosi doma z starostnikom urejeni, na nivoju, potem lahko dobiš še nekoga drugega zraven, da ne bi bil samo denar tisti, ki bi se nekomu svetil. Ampak bomo videli, kako to je. Zapisano je, da je približno 40 ali nekaj takega 60 evidentiranih takšnih kmetij, kjer bi se to lahko dogajalo. Jaz mislim, treba bo iskati najrazličnejše načine, najrazličnejše oblike, kako bomo z starostniki seveda v prihodnje ravnali in problematiko obvladovali. Ne bo nam lahko, dokler bomo še živi in gledali to situacijo in jo na koncu koncev vsako leto bolj povzročali. Danes smo tu taki, ki nas to v prihodnje čaka. Prej je seveda gospod poslanec rekel, jaz se z EMŠO-jem ne obremenjujem. Jaz pa sem rekel, jaz pa ponavadi, kdaj pridem kam, pa me kdo vpraša, kak si? Rečem, ja se vidiš, na dveh nogah pokončno še in dokler sem na dveh nogah pa pokončno, potem seveda še ne bom jamral. In če še dovolite samo to, mi imamo Ormoško društvo upokojencev, sosedno Hrvaško cestico upokojenci
dobre odnose. Skoraj bi rekel bratske. Saj samo Drava na zmes. Pa 3/4 tistih upokojencev je hodilo v Ormož v šolo. No, tako. Tako pravim, veliko jih je hodilo v Ormož v šolo osnovno, veliko jih je v Ormožu delalo, tako da se z polovico itak poznamo. No in pa to še. Je bil zadnjič predsednik, pa rekel, vete, mi imamo zdaj nalogo, da se več, prej smo se pozdravljali, kako si, nemam vremena, nemam cajta, je rekel, zdaj pa nam je predsednica Kolinda Grabar naročila, da se pozdravljamo, previše vas ima. Jaz sem tam na zboru rekel, vse nevredne pri nas bi to, ta pozdrav tudi marsikomu prišel prav. Pa upamo, da se bodo stvari uredile. Jaz se še enkrat zahvaljujem za vaš obisk tukaj in verjamem, da dokler boste še v parlamentu, pa moči je še dovolj, prav gotovo tudi vas, da boste prispevali, če se bo kakšna zadeva dala tudi za reševanje problematike starejših. Pa upam, da bo ljuba država Slovenija tudi kakšno takšno pozitivno zadevo dala na piedestal doma. Ne samo, ko neki zakon pride, potem pa se še tri zraven zmislimo, kdaj pa kaj pozitivnega, tisto pa se spregleda pa preskoči. Hvala lepa. Jaz bom sebe demokratično to razpravo zelo zanimivo, verjetno bi bila še en čas zanimiva. Prvi, ki mu ne bom dal besedo, je moj bratranc. Ne? Ampak on se bojo vzel. Vsi, ali pa noben tu, se ni dotaknil novih generacij, ki prihajajo, to so prekarci, ki ne bojo imeli nobenih dohodkov v naših letih in bojo breme za veliko začetnico, za družbo, ki mi ne bomo več doživljali, ker bomo že takrat adijo. Ampak razmišljamo v svojih dejanjih, tudi v Evropskem parlamentu, na njih. To je evropski problem. To ni ne ormoški, ne ptujski, ne slovenski. To je evropski problem. To je moda, ki bo postavila življenje ljudi na ena čisto druge, še bednejše osnove, kot smo jim prišli danes. Hvala lepa. Zelo se strenjam s tem. Hvala lepa vsem, ki ste sodelovali v razpravi, vsem, ki ste zelo koncentrirano in disciplinirano poslušali. Predno se posvetimo zemeljskim zadevam. Zdaj, kolikor je mis tukaj pogrnjenih, vsak ima dvojno porcijo. Ne? In zdaj bi dal zaključno besedo, bo pregovoril naš gostitelj, gospod Kumer. Prosim, gospod Kumer. Hvala lepa za besedo. Zdaj me je evropski poslanec stisnil takole v kot, da bom moral biti hiter in kratek. Jaz sem si pa hotel vzeti malo več časa. Hvala lepa. Spomnim se, pred 3-4 leti nas je evropski poslanec povabil v Ljubljano, v Štihovo dvorano. In tam je bila ena prekrasna okrogla miza, malo sem sicer pozabil. V glavnem so tam sodelovali predsedniki društev upokojencev iz Madžarske, Srbije, Makedonije, se mi zdi, da Albanije, Kosovo in take zadeve. In so oni nam, se mi zdi, nalivali čistega vina. Jaz sem to zelo, zelo pozorno poslušal in sem rekel, hvala Bogu, da imamo mi v Sloveniji še Slovenijo, ker najbolj me je pa zadelo to, da ima Madžarska povprečno pokojnino 300 evrov in je v Evropski uniji. Vsi predsedniki
društev upokojencev iz omenjenih držav so povedali, da so njihove pokojnine tam od 150 do 200 evrov, kar je katastrofa. No, zdaj, mi smo se takrat zelo močno zamislili, kaj se bo dogajalo tudi za Slovenijo. In ne vem zdaj, ali je situacija v Sloveniji od takrat, ko smo imeli to okroglo mizo, boljša, zdi se mi, da gre celo rahlo na slabše, vsaj kar se upokojencev tiče. Jaz bom zdaj malo politično nekaj povedal, oziroma nas bom spomnil. V Sloveniji vlada parlamentarna demokracija. Tega ne vemo vsi, kaj to pomeni. To pomeni, da je to politični sistem, ki temelji na načelu delitve oblasti na zakonodajno, izvršilno in sodno. V tem sistemu parlamentarne demokracije različne politične stranke in njeni člani kot predstavniki ljudstva tekmujejo za večino v izvršilni in zakonodajni oblasti. To seveda pomeni, da oblast izhaja in pripada ljudstvu, v bistvu pa potem v življenju, ko to oblast predamo življenju, vidimo, da ni več temu tako, kot piše v zakonu. In sistem parlamentarne demokracije je v Novi Sloveniji je zamenjal star socialistični sistem, v katerem je bila vsa oblast podeljena eni stranki. Če se zdaj navežem na to, da v Sloveniji stranke in njihovi predstavniki tekmujejo za večino v izvršilni oblasti, to pomeni, da bi morala vsaka stranka želeti, da ima v parlamentu čim več poslancev. To zdaj apliciram na upokojence. Malo mi je žal, da je premalo predsednikov društev upokojencev tukaj, da bi povečali kritično maso naših volilcev. Mi starejši, bi morali izvoliti v parlament, ko tekmujemo z drugimi strankami, čim več poslancev, da bi lahko vse te probleme, ko smo jih danes poslušali, po domače rečeno, spravili v življenje. Oziroma zastopali starejše ljudi. Kaj hočem povedati? Državnozborske volitve se bližajo svetlobno hitrostjo. In seveda, dokler bo v Sloveniji vladala ta čudna oziroma prekrasna parlamentarna demokracija, bomo državljani in občani svoje želje in zahteve dosegali samo na volitvah. In naša naloga je, da moramo izvoliti takšne kandidate, ki bodo ves čas mandata zastopali naše upokojenske interese. To je naloga. Na lokalnem nivoju preko v občinah, preko občinskih svetov in na državnem nivoju preko parlamenta. In nas upokojencev je v Sloveniji približno oziroma 620 tisoč in mi smo taka sila, da bi verjetno lahko imeli vsaj 20 do 25 poslancev v parlamentu in bi sprejemali zakone po naših željah in seveda z volilno udeležbo povzročili, da bi druge stranke hodile k nam po kvorum za sprejetje določenih zakonov. Kaj mi
upokojenci v jeseni svojega življenja še želimo. Se mi zdi, da mir, dostojne pokojnine, ki bodo zadoščale za cel mesec življenja, socialno skrbstvo, to, kar smo danes poslušali, eminentne goste, s tem, da bomo lahko s svojo pokojnino plačali dom, če bomo morali v dom, da ne bo potrebno svojcem ali občini doplačevati oskrbe in seveda to opevano javno zdravstvo, da bomo na primarni ravni pridobili, ne vem, napotnico, potem bomo pa tavali po celi Sloveniji in iskali najkrajšo čakalno vrsto. Podžupan občine Ormož je omenil nekaj o zdravstvu v Ormožu, da nam obljubljajo nove specialistične ambulante, vendar v Ormožu moramo preko svojih strank zahtevati take specialiste, ki jih mi potrebujemo. To je urološka ambulanta, ortopedska ambulanta in seveda tudi gerontološka ambulanta. Če bojo kakšne druge ambulante, seveda to ne bo pisano na našo kožo. Zato jaz, da ne bom predolg, verjetno bi morali mi vsi tukaj, starejši ljudje, animirati vse upokojence, da gredo na volitve, da izvolijo take ljudi, ki imajo empatijo do starejših ljudi in problematiko za starejše ljudi in potem v parlamentu, ker vsi, kar sem nas zdaj poslušal, vsi govorijo o zakonodaji. Ja, kdo pa sprejema zakonodajo? Zakonodajo sprejemamo mi. In tu mi moramo upokojenci, glede na to, da nas je 620 tisoč, aktivno vplivati na to politiko. Aktivno moramo vplivati na to politiko. Politika je tudi kosilo, če se shladi.